nimajo svojega predstavnika ali predstavnice na tem tekmovanju. Torej, začenja se tekmovanje na krogih. Irodotos Georgalas Cipra kot prvi včeraj, drugi v kvalifikacijah, ima nekaj lažjo sestavo kot včeraj najboljši Plužnikov. Točno 15 točk je prejel ciprski tekmovalec za svojo predstavo v kvalifikacijah. Začel je za Zarjanom in potem povlek v Razoko Vodoravno, pa Vele Toč v Rasporo Strmoglavo. To je kar dobra serija prvin moči, pa še na opor Zakolebu v Razoko Vodoravno. Mislim pa, ker sedaj vmes, ko razlagam, kaj izvajajo, vseeno mislim, da so bile drže nekoliko prekratke. Ta mislim, da je res prva prava drža, ki zadostuje zahtevanem v trajanju drže 2 sekund. Zdaj boste in trojni skrčeni salto na koncu, take težke sestave, ki je zelo zahtevan se skok. Mislim, da je bo ocena za izvedbo zato tudi nekoliko nižja. Kot zanimivost povem, vodja sodnikov za izračun težavnosti je Enis Hodžić, slovenski sodnik, ki je tudi na krogih izvajal trojni skrčeni salto za konec svoje sestave. In trojni skrčeni salto na koncu sestave je res izjemno težka, zahtevna prvina. Irodotos Georgalas je imel ob pristanku sicer potem težave, zagotovo daleč najboljši ciprski telovadec. Njegov trener je Grk Nikolaos Kentimenos, sicer pa Georgalas tudi že zelo dober na velikih tekmovanjih. Enkrat tudi v finalu evropskega prvenstva, pa 3krat prav blizu v Milanu je končal na 13. mestu, sicer pa tekmovalec, ki je recimo lani telovadkam in telovadcem. Točno 15 točk je prejel za svojo predstavo Georgalas iz Cipra. Ne verjamem, da